Zakaj še vedno nismo deležni ukrepov, ki bi zaustavili privatizacijo zdravstva? Zato, ker obstajajo skupine in posamezniki močni, ki preprečujejo, da bi se to zgodilo. To so zdravniki zasebniki ali tisti, ki bi hoteli postati, ki bi hoteli privatizirati zdravstvo, to so zasebne zdravstvene zavarovalnice, to so proizvajalci zdravil. Navsezadnje to je tudi država v tistem obsegu, ko je v koruptni povezavi z vsemi temi nosilci. V čem se torej kaže, vsaj na področju zdravstva, razlika med prejšnjo vlado in sedanjo vlado? A je kakšna razlika? Ne. Jaz bi celo trdil, da je v sedanji vladi, kar se tiče zdravstva, še bolj kot v prejšnjih mandatih primanjkuje nekega osnovnega znanja, razumevanja, ki kljub vsemu potem prinese nekaj več moralnih pogledov na to, kaj je prav in kaj ni prav v zdravstvu. Danes imamo opravka v zdravstveni politiki pretežno z ljudmi, ki nimajo nobene zgodovine, nobenih izkušenj, nobenih referenc, nobenega dokaza, da razumejo, in nekateri med njimi so morda celo prepričani, da to, kar se dogaja, je v korist javnega sistema. Seveda se hudo motijo. Ampak ta vlada se je pred volitvami zavezala, stranke te koalicije, da bodo upoštevale zahteve, ki jih je dal Glas ljudstva oziroma civilno nevladno gibanje. No, zelo težko si je predstavljati katerokoli vlado ali pa bodočo vlado, ki bi pred volitvami ne obljubljala mleka in medu vsem državljanom in da bo izpolnila njihove zahteve. Res pa je, da njihove obljube jih kljub vsemu pred ljudmi zavezujejo pred prihodnjimi volivci, in ta njihova pripravljenost, da preprosto zanemarijo, da zanikajo te svoje obljube, čeprav mimogrede jih ne zanikajo, samo odlagajo jih seveda v območje, ko ne bojo več na oblasti. To seveda samo dokazuje, da sistem po moji presoji koplje politični grob.